Zakaj na vodstvene položaje v slovenskih državnih podjetjih kadrujete svoje prijatelje, znance ali celo sorodnike, vas osebno ali celo vaših najožjih sodelavcev? Je to korporativno upravljanje nove generacije? Zakaj državno podjetje GEN-I ni upravičeno dokumentacije in informacij od svojih podružnic, je tako tudi v drugih državnih podjetjih in kakšne sporne prakse po vašem to omogoča? In pa, ali je bila stalna praksa v GEN-I, ko ste ga vodili, da se je preko vodnih podjetij financiralo tuje diplomate za pridobivanje energetskih poslov in ali je v državnih podjetjih takšna praksa tudi še danes? Celotna zgodba o poslih GEN-I v državah, nekaterih državah Zahodnega Balkana je bila sproducirana v predvolilnem času strani Urada za preprečevanje denarja, preprečevanje pranja denarja iz Slovenije po nareku vodilne stranke takratne. Mislim, da je to bila vaša. Jaz verjamem, da vas to še vedno zelo boli. Ampak nič za to. Vam bom odgovoril direktno na vprašanje. Ne, nikoli ni bila poslovna praksa GEN-I-ja, da bi najemala katerekoli diplomate zato, da bi pridobivali posle. To je mogoče vaša teza. Jaz vam bom pa odgovoril drugače. Tule je zapis te iste osebe, za katero ne bi ga mi financirali, torej GEN-I pod mojim vodstvom ne bi financiral osebo gospoda Martina Berišaja. Na tej sliki, ki je prosto dostopna na internetu, ne je bila prosto dostopna tudi pred volitvami in sem jo že takrat pokazal, pa jo pokažem še enkrat, da se ne bi zgubil spomin. Sta gospod Beriša in spoštovani gospod poslanec Janez Janša leta 2018. V obdobju, ko očitate, da je GEN-I financiral diplomate. Kaj piše pod to sliko? Ja ne morem pokazati, ampak se slika je prosto dostopna. Piše, da slovenski Albanci obljubljajo svoje glasove na volitvah SDS. Jaz ne vem, zakaj se vam je gospod Beriša zameril, da zdaj z njim obračunavate preko mene. Dejstvo je, da je GEN-I, govorimo o podjetju v državni lasti, nakazal na določeno podjetje, ustanovljeno mesec pred tem, 2 milijona 100 tisoč evrov in da je bilo 1 800 000 dvigneno v gotovini. Kam je to šlo, verjetno ne bomo nikoli izvedeli, razen če bo kakšen vpletenih povedal. In sporne prakse so se dogajale tudi na drugih področjih, ne, podjetju vaše zdajšnje generalne sekretarke ste kot direktor GEN-I-ja nakazali 103 tisoč evrov. Meni je zanimivo, da se izogibate zdaj omenbi gospoda Berišaja. Če vi mislite, da je on počel kaj spornega, imate kontakt do njega, ki ga lahko o tem sprašujete. Ta kontakt zagotovo nisem jaz, kaj je on počel s svojim denarjem. Ampak je to vaš cenjeni kolega poslanec. Seveda vas moti to, da so zdaj ljudje z zgodovino korporativno prevzeli, ne pa anonimneži s strankarsko izkaznico. Ker veste, kje je lepota tega, kar sem vam povedal? Da niti eden od njiju nima strankarske izkaznice. Ko pa pogledamo vaše, ki ste jih korporativno imenovali, so jo pa imeli vsi, ker je bil to predpogoj. Ni bilo odgovorov, predsednica, in glede na to, da gre za davkoplačevalski denar, da gre za podjetje v državni lasti, moramo opraviti razpravo, kako je možno, da podjetja v državni lasti niso upravičena do dokumentacije svojih hčerinskih družb na Balkanu oziroma kjerkoli drugje v tujini.